Tako, danes smo torej dobili prve polfinaliste. Naše iskrene čestitke Mojca, Nec in pa Rok. Hvala lepa. Vam. Hvala. Kaj ti predstavljaš? Direka. Direka. Aha. Se rad nas šemiš, tako? Hvala, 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 mesto je... Pozdravljeni. Zdravo. Kako čas leti? Tako, smo že peti šolski kroniki. Tako je, pravkar smo vzleteli in to je peta šolska kronika. Upam, da boste uživali. Da vam bo všeč. In? Da vam bomo ustregli z najnovejšimi novicami. In novičkami. 4. in 5. februarja 1997 smo osmošolci pisali poskusno eksterno preverjanje. Če jih je bilo strah, če smo si grizli nohte, si pogledajte naslednjem prispevku. 4. in 5. januarja so osmošolci pisali poskusno eksterno preverjanje iz matematike in slovenščine. Ko smo jih po preverjanju počakali v jedilnici, so prišli utrujeni in glasno so se pritoževali, da so bili testi pravljično težki in upajo, da bodo pravi testi v mejah normale. Tudi mi si želimo isto in upamo, da bodo prihodnjič prišli v jedilnico z zmagoslavim izrazom na obrazu. Nekateri imajo radi angleščino. Nekateri nemščino. Nekateri celo španščino. Materinščina, slovenščina pa je naš jezik, zato ga imamo radi. Na naši šoli je bilo tekmovanje iz že prej omenjene materinščine. Tudi letos je na naši šoli potekalo tekmovanje z materinščine. Mentorica je bila knjižničarka gospa Klavž Dolinar. Tekmovanja so se lahko udeležili vsi osmošolci, zato je bilo število udeležencev veliko. Tokrat so prebrali slovenski zgodovinski roman Lepi Janičar. Učenci so se pomerili v dveh preizkusih znanja. Najprej v 45-minutnem testu in nato še v 90-minutnem spisu. Dela bodo ocenili slavisti naše šole, rezultati pa bodo znani proti koncu meseca marca. 8. februarja je na naši šoli potekala proslava, ki je bila posvečena Prešernovemu dnevu. Če je bilo zanimivo, če smo uživali, si vsekakor poglejte sami. Srečna, draga vas domača, kjer hiša mojega stoji očeta, da buka žena z tvojega sveta, speljala ne bila golfiva kača. Jasno bere, prikimava, vsem nazorom brez razlik. Ti počiva s tem delom trafi, prepenenja, ni več stavanja, ni več zabor. Čiu, čiu, prosim, jaz bom zamudil, očka čuti bolečine, moram zan po aspirine, upam, da je dobil, zdravo, čiu, čiu. Thank you.
Bulje, specijalista grafike. To, da ste se odločili, da boste naredili razstavo ravno na naši šoli. Pred kratkim sem bil med vami tukaj. Imeli ste razstavo otroških voščilnic za novo leto. Te sem me tako navdušile, da sem se tako odločil, da bom tudi sam razstavil nekaj svojih del. In če ste mojo razstavo dobro opazovali, boste na nje tudi opazili novoletne čestitke. No, hotel sem pa prikazati en del mojega življenjskega opusa. Zato se ta razstava imenuje tudi Mala retrospektiva. Bi lahko še pokomentirali ta naslov? No, retrospektiva pomeni življenjsko delo, to je dosedanjo. Najstarejši grafični list na tej razstavi je z leta 1952. Takrat vas sigurno še ni bilo na svetu, o tem sem prepričan. Najnovejša risba pa je nastala pred nekaj dnevi v zdravilišču Terme v Lendavi, kjer sem pač bil na zdravljenju. Motiv je dokaj humoristično zasnovan. Narisal sem samega sebe, plavajočega, v dobrem razpoloženju. No in mislim, da ni potrebno dosti govoriti, da vam tu lahko pokažem tudi tako, da lahko tudi primerjate, ali sem roko ali obraz narisal prav. Ja, lahko tudi. Ja, pojoči, no in malce nenavadno. Lahko nekaj več rok. V profilu in seveda več rok. Torej, da če primerjate te roke, ja, roke uporabljamo. Zmagovalce današnje tekme, tako je, da to veste, da zmaga lahko samo eden. Tam bi jugal po obečnicah, ker boš imel probleme in ti bo Damjan Krampl, da spet zadubljene, da bo same probleme. Dobro. Uroš, a si se preoblekel? Daša, a se ne spomniš, da si me polila s kakavom? Današnja mladina. Krofi. Peciva. Kurenti. In dobrote nam prinaša. Pust!
odranjene pomladi in vesela rajna, vse to in še več. Na malih zaslonih. Dva odlična primerka Space Aliena. No, jaz pravzaprav uživam v pogledu. Vaše mnenje, zakaj ste se odločili za to, kaj sta? Brez komentarja, mislim, prišla je, no? Kaj je prišlo? Srbrno pa. Pa srbrno pa. Kaj pa droge? Proti. Absolutno. Hvala. Medicinska sestra, bi se lahko predstavila? Sestra Lucija iz Pohorskega dvora. Aha, in si prišla pogled v našo šolo zato, ker je pri nas toliko bolanih ali zaradi osebnega veselja in zadovoljstva? Fizično so vsi zdravi, vendar psihično. Vsi so na psu. Ne bi govorili o tem, no. Za danes pa smo vam pripravili Ana Uroš, ki je zdaj tukaj ni zraven, pa še moja malenkost in snemalec. Andrejček. Adio. Čas za ljubljenco. In čas za uspeh. Daša, izvoli. Kako diši in kako lepa. Seveda. Upam, da ste Valentinovo preživeli s svojim dragim. Mi osmošolci smo se vsekakor zabavali, kajti imeli smo Valentinov ples. Oglejte si. Čudovito. Spoštovani Polančiči, nahajamo se v avli osnovne šole Brato Polančičev, ker danes 14. februarja na San Valentin osmošolci prirejajo svoj drugi tradicionalni ples. Ogledali si bomo njihov kulturni program, ki kot smo iz virov zvedeli, bo zelo zanimiv. To si bomo pogledali, poprašali osmošolce, kako se počutijo in če so zaljubljeni. Hvala. Thank you.
ti zdi današnja zabava? Ja, zdaj še ne vem, zdaj sem kome prišel. A, kaj pa si si ogledal program, kakšen se ti je zdel? Program je bil vrej, ja. Danes je tudi Valentinovo, že imaš svojo predrago? Ja. Kaj pa ji boš podaril? Ne vem, se bom videl. To je Vesna, ti si iz 8. dela razreda in vi ste organizatorji današnje zabave. Kaj bi rekla na vse to? Bilo težko pripravljati, ste se mučili? Nismo se mučili, samo glede na to, kako smo sebi, lahko malo več ljudi prišlo. Kaj bi rekla danes, ko je Valentinovo vsem? Kakšno sporočilo? Ja, dosti ljubezni, ne? Kaj pa tečemo? Vedno več presenečenj imamo za vas. Vedno več novih in novih prispevkov. Samo za vas sta tukaj Samo in... Mateja za svojo dobro in sproščeno športno oddajo. Zdravo! Lepo zdrav v novi zanimivi oddaji, ki se ji reče... Čas za šport. Da boste izvedeli vse o športu, bova poskrbela Samo in Mateja. Zapuščena zima in pa predvsem zimsko rajanje, to je... Smučanje. Naši fanti so lahko tekmovali na občinskem prvenstvu smučanja v veleslalomu. Tekmovali so osnovne šole iz Maribora ter okolice, udeležili pa so se lahko tako kot prvi razredi vse do osmega. Dosegli so naslednje rezultate, skupno prvo mesto, lep torej, rezultat. Ta pokal. Ja. Tudi vi ste pomagali, da ste to osvojili, kaj ne? Normalno. Tako. Posamezniki pa Jager Jani prvi, B, drugo in četrto mesto. Njegov sošolec Patrik Jazbec, prav tako iz prvega B, šesto in drugo mesto. Prah Tomaž, tretji B, 12. in 9. mesto. Niko Nedeljković, šesti A, prvo mesto. Zlata medalja, seveda. Ja. Nik Kramer iz četrtega A, 7. mesto. Velaher Grega je žal izpadel. Ja, tudi to se zgodi. Važno je sodelovati, ne zmagati, pravijo. Zebec Žiga, 7. A, četrto mesto in pa Vivod Timotej, prav tako. Tako, v finalu, druga vratca, desni ovinek. Žal. Takole, z nami v studiju pa so tudi tekmovalci, ki so se odložili tega tekmovanja. Ti si? Jan Jager. Kateri razred? Prvi B. Ti? Jazbec Patrik, prvi B razred. In starejši? Nik Kramer iz četrtega A razreda. Tako. No, pa Nik, da te vprašam, kakšna je bila organizacija, tekmovanje, povej malo. No, organizacija se mi zelo lepo zdela, tudi tekmovanje je lepo potekalo, razmotla me malo ravnica na koncu proge, tam si imel že malo manj hitrosti. No, drugače pa ozvočenje je bilo dobro, tudi napovedovali so lepo. Tako da je bilo vredo. Kje je potekala? Potekale so, kvalifikacije so potekale na Habakuku, to je zgoraj nad Lukem. Je. In potem pa finale so pa potekale na spodnem delu poseke stadiona, tako da se bili vabljeni vsi, ki imajo avtomobile. Takole, tukaj je pa Patrik, ti si tudi tekmoval na tem tekmovanju prvo leto, ne? Je bilo prvo leto ali že večkrat? Večkrat, takole. Letos pa si prismučal drugo mesto, kaj ne? Uh-huh. Takole, tukaj ima tudi svojo medaljo, pa naj mi jo pokaži, takole dvignijo v zrak, da jo bodo vsi videli, da je res prava in srebrna. Uh-huh. Drugo leto pa bo verjetno zlata, kaj ne? Seveda. Bo. Takole, samo še ti malo povprašaj. No, Jani. Četrto. Četrto mesto, ne, hvaležno. Kaj ti to pomeni? Lepa nekar vrstitev. Nekaj. Lepa da vrstitev. Drugo leto prvi, ali pa tretji. Naslednje leto spet, seveda. Ja. Takole. Si pa mislim, da trenirate intenzivno smučanje, ne? Ja. Ja, sem. Zdaj pa sem na žalost, ali pa na srečo tudi pošto. A tak, vzroki, ni časa? Ja, ni časa, pa tudi za šola malo že zgubila se čas. Šola vedno na prvem mestu. Ja, zapomnite si. Takole. No, toliko o smučanju. Imeli smo tudi tekmovanje ping-pong prvenstvo, namizni tenis, no, Mateja? Takole, namizni tenis. Ja. Sodelovali ste lahko tudi na tekmovanju, šolskem tekmovanju iz namiznega tenisa. Tam ste se lahko držili tisti, ki že obiskujete peti razred, česti, sedmi in pa osmi. Fantje oziroma dekleta, torej samo bi povedal rezultate deklet, pa so naslednji. Najboljša. Ter šampionka. Ja, šampionka, Bratu Polančič šole. Panj Kiher, Jasna, sedmi razred.
drugo mesto Pašič Polona, tretje mesto Kline Maja in četrto nehvaležno, vendar lepo uvrstitev, Anita Maček, osmice. Vsaka uvrstitev je priznanja vredna ali pa pohvale vredna. Zdaj pa k fantom. Ja, takole, fantje so igrali nekaj dni kasneje, rezultati pa so takšni. Prvo mesto si je priigral, ali pa priboril mogoče, Vukulič Daniel, drugi je bil Krajnc Matej, tretji Vane Cafnik, četrti Močnik Stane. Sedaj pa pogledamo, kaj nam je pripravila naša ekipa, ki je bila oziroma se udeležila tega tekmovanja. Pozdravljeni! Smo v šolski telovadnici, kjer poteka finale šolskega prvenstva v namiznem tenisu. Tukaj vidimo Mateja in njegovega nasprotnika. Morda, ko bosta končala, jih bomo prosili za par besed. Dani, zmagovalec letošnjega šolskega prvenstva v namiznem tenisu. Dani, seveda najprej čestitke k tvojem prvem mestu. Kako se počutiš, ko si premagal vse te tekmece? Zelo dobro. Si kaj takega pričakovali, si upal na nižjo vrstitev? Ne, nisem pričakoval. Torej, misliš, da ti bo še kaj takega uspelo morda v naslednjem letu ali kaj podobnega? Upajmo. Hvala, Dani. Vse. Imamo ob sebi Mateja, ki se je uvrstil na drugo mesto prvenstva. Matej, tudi tebi čestitke. Si morda ti pričakoval takšno uvrstitev? Ne, jaz nisem pričakoval take uvrstitve. Meni se zdi, da je to zelo dobro, ne? Morda, Danijo, kaj zavidaš, ker te je premagal ali misliš, da je to pravično? To je čist pravično, ne? Tak, meni se zdi, da je pravično. Hvala. Tako je izgledala telovadnica naše šole po napornem tekmovanju. Seveda, z vami sem bil Rok, vse skupaj pa je posnel Oskar. Toliko v namiznem tenisu, sedaj pa še novica za ljubitelje košarke. Tako. Mlajši dečki, 5. do 6. razred osnovne šole Brato Polančiče, seveda so osvojili lepo mesto. Uspešno so se udeležili košarkarskega turnirja. Dosegli so dve zmagi. Premagali so osnovno šolo Janka Glazerja z rezultatom 34-20 in Limbuš prav tako 34-12. Čestitam za dobro uvrstitev oziroma za lepo igro. Ja, in dobro zmago. Ja. Takole je toliko za danes, toliko v športu. Gledajte nas naslednjič, uživajte in... Adio! Adio! Imate radi premetanke? Potem boste tega prispevka vsekakor veseli. Morda se sprašujete, zakaj? Zato, ker smo polni nad... Odšli v Ljubljano in si ogledali male sive celice. Na voljo smo imeli vso hišo in vse smo si tudi privoščili. In novi zmagovalci? Za 4 točke. Še zmeraj za 4 točke. Tradicija naj velja. Nekatera slovenska mesta so poznana tudi kot sejemska mesta. Iskano mesto je najbolj znano po mednarodnem kmetijskem sejmu. Za prečkanje mestne reke od juga proti severu potrebujete potni list ali osebno izkaznico. Imenujte opisano mesto. Gornja Radgona. Tako je, odlično, Gornja Radgona. Kaj pa? Tako, danes smo torej dobili prve polfinaliste. Naše iskrene čestitke Mojca, Nejc in pa Rok. Hvala lepo. Vam. Hvala. Naši trije tekmovalci, kako se počutite zdaj po koncu? Tukaj imate nagrade, je bilo težko? Ne. No. Ja. Ni bilo težko, samo najprej smo se bali, da bomo zgubili, ker smo bili samo nekaj točno v prednosti. Ampak Polančiči vedno zmagamo, ne? Izvoli, Uroš. Prvi vtisi po zmagi. Je super, je fajn se počutiš. Ja, vredno se počutiš, ko veš, da si zmagal zagotovo in da si zmagal tudi pošteno. Super. Pa ti CD-ji Agropop so vas razočarali? Niti ne. No ja, mogoče malo, ampak mislim, da bodo kar v redu. Hvala. Takole, jaz bi vas pa samo vprašala še to, ali ste se kaj pripravljali na te sive celice? Smo, ja. To manj ste organizirano v šoli ali sami doma? No, nekaj v šoli, nekaj pa tudi sami doma. A pa ste imeli kakšnega mentorja? Ja, psihologa.
Na, torej vam je on pomagal. No, a jaz vam čestitam, hkrati pa želim še veliko sreče, saj še greste naprej, ne? Še imate one tekmovanje, če se ne motim. Pol finale, če pa nam uspe, pa še finale. No, jaz držim pesti in upam, da se vidimo tam. Hvala. Ker ste bili razposajeni in ker vas je pust prevzel, vam še enkrat zastavljava nagradno vprašanje, ki ga lahko do petka 7.3. oddate receptorju. Nagradno vprašanje pa se glasi. Katero obletnico je praznovala TV hiša Tele 59 in kdaj je to bilo? Hvala, da ste bili z nami. Upava, da se počitnice. Preživeli odlično. Vidimo se prihodnič. Do takrat uživajte. Imajte se lepo. In adio.